Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Dobrodošli v oddaji Županom. O gosteh tokrat lepo pozdravljam gospoda Mirana Pušnika, župana občine Podvrka. Lep pozdrav. Hvala, da ste tukaj najprej. Glede na to, da trenutno preživljamo te velikonočne praznike, me zanima, kako si vi vzamete čas ob praznikih, verjetno z veseljem jih preživite v krogu družine. Res je, ti prazniki so tradicija naše države, našega okolja, kjer živimo, in tudi jaz je rad vzamem čas v tem obdobju, da ga preživim čim več z družino in pa vsemi temi tradicionalnimi stvarmi, ki spadajo seveda ob takih praznikih zraven. Začnemo že v petek, pa potem sobota, nedelja in pa ponedeljek, kot običajno. Zdaj pa se obrniva v vašo vlogo župana občini. Na čelo ste prišli kot nov obraz, pa me zanima, kako se, oziroma nov obraz na čelo župana v politični vlogi, ne pa vsem nov, ne, kako se po dobrem letu počutite v tej vlogi? Ta vloga je navzven mogoče videti zelo, zelo enostavna, ampak ko pa se dejansko srečaš z njo in jo spoznaš, pa vseeno vidiš, da je to zahtevna naloga, zahtevne stvari, ki jih moraš kot župan spoznati v prvi vrsti, potem tudi jih dobro naštudirati, ker brez vsega tega vodenja takega aparata, kot je ena občina, čeprav naša občina lahko rečemo, da je manjša občina, dejansko je mala občina, čeprav ne po površini, ampak po prebivalcih, vseeno zahteva ogromno področij, da jih poznaš, ker brez tega ne moreš voditi takšne občine. Ja, verjetno več, kot si nekdo lahko predstavlja, kaj vse je v zadju. Pred vami je občino župan prejšnji vodil vrsto let. Ne? Kako je bil ta preskok, tako za vas, kot tudi za občane? Verjamem, da občani občin, kjer je dolgoletni župan, mogoče malce s težavo sprejmejo nekoga na novo. Je bilo pri vas tako ali ste takoj začutili, da so vas sprejeli, glede na to, da volitve ste dobili gladko? Ne? Ja, ta preskok je seveda velik, ampak tako kot se rabi čas, da se navadim jaz, se morajo tudi tega navaditi občani. Bili so navajeni vse skozi enega župana od vsega začetka. Sedaj, ko sem prišel, jaz seveda poskušam določene svoje stvari videnja upeljati v naš sistem delovanja občine in potem zato občani rabijo čas. Seveda določene zadeve hitro osvojijo oziroma sprejmejo za svoje, za določene pa rabijo malo več argumentov, malo več pogovora, na kar pa sem seveda vedno pripravljen, tako da jaz ne vidim razloga, da ne bi v prihodnje tudi dobro delali z mano. Torej ste pripravljeni vsakemu občanu mogoče pojasniti, kakšno zagato oziroma niti ne zagato, kakšno vprašanje mora biti pri kakšnem projektu? Res je, zato ker ko ti spoznaš projekt, komaj vidiš, v čem se so težave. In to kot navaden občan, kot nekdo, ki pač živi v neki občini in je ne upravlja, ne pozna. In zato je komunikacija zelo, zelo pomembna in zato se res vzamem čas, če je možno z vsakim občanom že takoj, ko pride na občino, če pa ne, pa si kasneje uredimo termin, da pač poskušamo kakšne stvari predebatirati. Mene pa zanima, glede na to, da ste veljali za nek svež veter v kraju, ne, kako se je to do zdaj izkazalo z vašim vodenjem? Ja, svež veter bi bil vsakdo, ki bi nadomestil takšnega župana, najverjetneje, ki je vodil občino Podvrka od vsega začetka nastanka občin. Nekako, ja, poskušaš pač biti čim bolj blizu tem željam, ki jih imajo občani, jih poslušati. Čeprav želje so eno, realne možnosti so seveda drugo. Ampak treba je najti neki balans med vsem tem in nekako, jaz sem to dobro sprejel, jaz verjamem, da bodo tudi občani počasi seveda tudi to sprejeli, pa da bomo lahko nekako skupaj razvijali našo občino in pa poskrbeli za to, da bo okolje, v katerem živimo, čim boljše za vse nas. To je naloga lokalne skupnosti. Ja, kako pa ste uspeli s tem povezovanjem, ki ste ga napovedovali, ne? Mogoče med generacijami oziroma pravzaprav vsemi ljudmi v kraju, konec koncev rekli ste, zavedate se, da ste manjša občina, torej verjetno manjši kraj oziroma občine morate biti še toliko bolj povezani, ne?
Povezovanje je en tak proces, ko si ga mogoče prej na takem vaškem nivoju, ker jaz vseeno sem bil prej aktiven precej v društvu in pa seveda potem tudi v občinskem svetu, ampak ko ti deluješ v eni vasi, je to vseeno dosti lažje, zato ker tam ti sledi malo ljudi, ko pa deluješ v občini, je pa tega več in potem povezovati tak večji sistem je potem seveda težje. Ampak mi smo v lanskem letu in pa seveda nadaljujemo tudi v letošnjem letu kar nekaj stvari poskušali obrniti, da bi tudi našo društveno življenje in pa tudi ljudi nekako poskušali povezovati in s prireditvami in z vsemi ostalimi projekti, tako da pač bo to trajalo, ampak jaz se bom maksimalno trudil, zato ker seveda, tako kot sem napovedal, tudi brez društev si ne znamo predstavljati marsičesa v naši občini in pa brez ljudi, tako da povezovanje bo tista naša naloga, ki bomo dali veliko vloge in pa seveda tudi energije. Bo pa seveda počasi. Korak za korakom. Tako. Kaj pa ste ugotovili v prevzemu občine? Kaj je treba spremeniti na bolje? Mogoče tudi kakšna osnovna infrastruktura? Saj veliko občin se s tem ukvarja tudi, s katerimi se mi. Nekatere imajo srečo, da se priseljujejo ljudje, pri nas imamo problem odseljevanja, zato ker pač pogoji za življenje v naših krajih niso najbolj rožnati oziroma najboljši in zato ljudje hitro najdejo alternativo in mi imamo veliko energije za vložiti v točno to, da bodo ljudje raje živeli v naših krajih in se manj naseljevali, tako da ja, tu je en tak velik del naše naloge, ki jo nekako moramo v prihodnje začrtati in se je tudi nekako držati. Krati bi pa tudi boljša cestna povezava do regije bila tisto, kar bi veliko pomenilo, ne? Ja, zdaj na nivoju države je sicer teh obljub vedno več. Ja, naša regija, Koroška regija, mi spadamo vseeno pod Koroško regijo, čeprav smo na repu Koroške regije, veliko centriramo v ta zgornji del in potem je takšna cestna povezava, ki se že dolgo napoveduje, res nujno potrebna, seveda. Se je veliko ljudi že zdaj hodi v službe v glavno mesto in bo s tem zelo olajšano in pa seveda naša regija postala dostopnejša, ker imamo veliko takih danosti, ki jih druge nimajo in jih ne moremo izkoristiti ravno zaradi tega, ker nimamo prave povezave. Hkrati pa tudi na žalost na tej relaciji veliko nesreč. Ravno pred nekaj tedni, če se ne motim, je policija imela ravno v Podvolki novinarsko oziroma izjavo na temo prometne varnosti. Tudi to je verjetno apel vaš, da se ne divja. Res je, jaz sem tudi po osnovni profesiji prometne stroke, tako da mi je ta tematika zelo nekako domača. Res je, v prejšnjih letih je bilo na našem področju oziroma v tej Dravski dolini veliko nesreč s smrtnim izidom in to je en tak resen alarm za nas vse, da je ta cesta res zelo obremenjena prvi vrsti in zato tudi nevarna. Še posebej je pa to alarm za nas, za lokalno skupnost, ker ob tej cesti, kjer pač vozijo vozila z visokimi hitrostmi, so tudi peš poti, sprehajajo se otroci, sprehajajo se družine, mladina, starejši in je zaradi tega res lahko zelo nevarno. Ravno na tem področju, kjer je bila konferenca, se je v preteklosti zgodilo par prometnih nesreč, dve, mislim, da sta celo bili z smrtnim izidom in tam me je zmeraj strah, ko otroci gredo iz vrtca na sprehod in jih vidim, da se kaj takega slučajno ne bi pripetilo takrat. Tako da mi zelo veliko energije že vlagamo v to, da bi se tam lahko kaj spremenilo, ampak to so pač državne ceste, postopki so dolgotrajni in ja, veliko bo treba še vložiti energije, da bomo tudi tukaj poskrbeli za malo večjo varnost naših pešcev, za varnost voznikov, pa moramo v prvi vrsti poskrbeti vozniki sami. To je naše vozilo, s katerimi upravljamo in mi ga vodimo, zato moramo imeti tudi odgovornost, da voziti vozilo ni privilegij, ampak je tudi ena taka skrb oziroma neka zadolžitev, da moramo poskrbeti za varnost drugih, ne samo za varnost sebe. Res je. In ta mentaliteta se mora včasih še malce spremeniti pri slovenskih voznikih. Upajmo, da se bo. Kako pa poteka vaše sodelovanje z občinskim svetom? Konec koncev župan je tisti, ki predlaga določene stvari, ampak vse gre čez občinski svet.
In prav je tako, da ne odloča o vseh zadevah župan, zato ker en pogled ne more biti vedno najboljši in zato je prav, da je en mehanizem še odzadaj, ki ga nekako ima občinski svet in z njim tudi nekako pravilno upravlja. Jaz moram reči, da sem res vesel, da imamo takšni občinski svet oziroma takšne svetnice in svetnike, kot jih imamo, zato ker so neskladja, ampak pogovor, razlaga pripeljejo do tistih konstruktivnih rešitev in se jim moram res na tem mestu zahvaliti za dobro sodelovanje do sedaj. Jaz verjamem, da bomo v takem tempu tudi sodelovali. Je pa tudi res, da je pač z mojim vodenjem prišel tudi nek način novega seznanjanja z občinskimi svetniki, ki ga prej nismo bili navajeni, vse takrat, ko sem jaz bil občinski svetnik. In takšne teme, ki so res potrebne debate, širše debate, razprave, časa, smo mi uvedli delovne sestanke in takšen delovni sestanek je potem res pripeljal do tistih končnih odgovorov tudi za vse svetnike in so potem lažje glasovali ali oziroma so se lažje odločali o zelo pomembnih temah, ki smo jih v lanskem letu se morali dotakniti, ker so bile pač nujno potrebne in to so bile take teme, ki niso prisrčne ne za svetnike in tudi ne za občane, ampak mi smo se jih morali lotiti, ker smo zamujali že vrsto let z njimi. Kot na primer? Dvig cene komunalnih storitev, ureditev nadomestila za uporabo stavbnih zemljišč, to so ene take stvari, ki seveda prinesejo dodatna finančna sredstva na občane in to so takšne zadeve, ki jih ne radi sprejemamo, ampak brez korakanja s časom tudi z te strani ne moremo poskrbeti, da bi ta aparat tudi funkcioniral. In se stagnira, ne, potem? Točno tako in mi smo imeli stare cene komunalnih storitev iz 2016. leta, ene so celo bile iz 2014. leta in seveda se je ustvarjala izguba na teh področjih, ki jo je pokrivala potem občina iz svojega proračuna, kar pa seveda ni pravilno in smo pač zagrizli v to kislo jabolko, smo z temi našimi delovnimi sestanki prišli tudi do nekih konstruktivnih rešitev. Ponudili smo občanom subvencije, kar 80% subvencij smo jim namenili ravno zaradi tega, da preskok z nove cene oziroma na novo ceno ne bi bil previsok in zdaj ta subvencija za vsakim letom se za 10% zmanjšuje, da bo dejansko lažje sprejemljivo tudi za naše občane, ker vsi vemo, da živimo v takem okolju, kjer nimamo vsega na pretek in tudi vsak evro pomeni za naše občane dodatno breme in pač poskušamo tako z lokalno skupnostjo, kot tudi vsak posameznik nekaj dodati, da bi naša celota pač lažje funkcionirala. In ravno s tem dialogom, ne, katerega izpostavljate, verjetno se pride do tega. Točno tako. Ne moremo pa mimo tega, da je vremenska ujma oziroma naravne katastrofe prizadela tudi vašo občino v minulem letu. Kako ste to reševali? Konec koncev tudi občinski proračun je bil obremenjen, ne? Mi smo se lansko leto, že takoj na začetku mojega mandata, jaz sem prevzel v drugi polovici decembra oziroma prvi polovici decembra sicer mandat župana. Takoj v januarju smo se srečali že z zimskimi nevšečnostmi, to se pravi z visokim snegom, težkim snegom, ki je nam povzročil ogromno škode na komunalni infrastrukturi, na energetski infrastrukturi. Ogromno cest je zasulo, sprožili so se že takrat plazovi, strošek zimske službe je nenormalno narastel in že takrat smo bili na osnovi planiranja sredstev v primankljaju. Potem se je pa ta zadeva samo še stopnjevala čez celo leto. Res pa je, da kasneje, ko so bile ta hude poplave oziroma ta neurja, smo vseeno utrpeli ogromno škode, ampak še zdaleč ne toliko kot pa nekatere koroške občine, ki so bile na zgornjem delu, ampak škoda v naši občini je vseeno velika, nekaj smo je pokrpali že v lanskem letu,
veliko dela pa bo ostalo še za letos in pa za prihodnja leta, ker naš proračun je vseeno tako majhen, da takih zadev v enem letu enostavno se ne da popraviti. Ja, tudi pomoč države bo prišla verjetno še kako prav. Ja, pomoč države smo vsi presenečeni, je že bila v lanskem letu, ampak mi smo vseeno naš del ocenili zelo, zelo strokovno in pa tudi pravično, zato smo mogoče tistega predplačila dobili nekoliko manj kot nekateri drugi, ravno s tem namenom, da bi tudi z sredstvi, ki so po zakonu o obnovi in pa razvoju sedaj napovedana, lahko še kaj iztržili in tista sredstva predplačil smo mi v lanskem leto bolj ko ne že izkoristili in čakamo seveda, da bomo lahko sanirali vse to, kar še je ostalo z novimi predpisi in pa z novimi sredstvi in upam, da bodo kmalo lahko na razpolago. Žal ste se srečevali z interventnimi dogodki kar precej v prvem letu vašega mandata, pa vendar, kaj pa je tistega, kar ste mogoče naredili pozitivnega že v tem obdobju? Pozitivno je to, da smo našo občinsko upravo malenkost postavili na noge, to se pravi, smo iz podhranjenosti prišli na malo manjšo podhranjenost, kar pa pomeni, da v prihodnje, če bomo želeli tudi vse to voditi v tisto smer, da bomo iskali neke projekte, neke dodatne vire financiranja, bomo verjetno kakšno zaposlitev še potrebovali. Ampak za začetek smo ustvarili dve novi zaposlitvi, ki že pridno pomagata in pač nam nekako tiste naše začetne cilje poskušata uresničevati. Seveda smo pa se lotili tudi vse ostale infrastrukture, ceste so pri nas ena taka zelo, zelo pomembna zadeva, ki jo občani nekako najbolj pogrešajo, tako da infrastruktura, gradili smo ceste, poskušali smo seveda narediti kar nekaj stvari, da bi olajšale delovanje našim društvom. Ja, ogromno je v prvem letu bilo idej, ki jih je bilo zelo, zelo težko vsaj približno spraviti do poskusa realizacije, ne pa še do realizacije. In tukaj vidim, da bo potrebnega še veliko časa in pa energije, da bomo lahko nekako začrtali tisto pravo strategijo razvoja naše občine, pripravili projekte za naprej in jih se potem nekako poskušali držati. Seveda pa poskušati tudi z iskanjem sredstev, da bomo do teh projektov čim prej lahko prišli. Tak začetek oziroma nov župan se s tem pač običajno sreča in s tem sem se srečal tudi jaz in nekako z ekipo se trudimo, rezultatov v tem prvem letu nimamo kaj preveč za pokazati, nekaj tistih stvari, ki so bile že napeljane, smo poskušali rešiti. V lanskem letu smo zelo pomembno investicijo v Ožbaltu izvedli, to je izgradnja komunalne in pa fekalne kanalizacije. Ta zadeva se sedaj res čisto zaključuje v tem spomladanskem času, tako da bo to ena taka zelo pomembna pridobitev za Ožbalt. V ostalih vaških skupnostih je sicer bilo malo manj. Lehen je dobil dva odseka rekonstrukcije novih cest. Na Kapli je bilo potrebno počakati do letos in pa do prihodnjega leta, ampak tako nekako poskušamo med vsemi vaškimi skupnosti nekako tisto tanujnejše v tem prvem letu oziroma v tem drugem letu. Da ne pride do očitkov, da se vlaga samo v eno. Omenili ste, da ste na občini zaposlili nove ljudi. Kako pa je sicer z zaposlovanjem v kraju oziroma v občini? Že prej ste mi nakazali, da veliko ljudi žal migrira v druge kraje. Verjetno je tudi to težava manjših občin. Ja, s tem se srečujemo, manjše občine, ampak jaz ne vidim toliko problema, ker mi, naša občina dejansko neke velike industrije nima in je tudi ne moremo pričakovati. Prvi vrsti zato, ker nimamo prostorskih danosti, kjer bi bilo možno razvijati neke industrijske cone in tja privabiti večja podjetja. Imamo sicer dve večji podjetji, ki delujeta že vrsto let v naši občini,
Imamo pa veliko malih podjetnikov in tukaj moramo seveda veliko narediti, da bomo tem malim podjetnikom ponudili to, kar seveda jim lahko, čim več. Imamo eno področje, ki je namenjeno gradnji industrijske cone, ampak zopet manjših podjetij in mi smo se že v lanskem letu in pa v letošnjem letu nadaljujemo intenzivno, da bi ta cona, industrijska cona, čim prej prišla v tisti pravi pomen besede in da bi na tej coni lahko ustvarili kakšno delovno mesto. Veliko delovnih mest se pa da ustvariti v tistem delu, kjer je naša občina znana, to se pravi kmetijstvo, gozdarstvo, lesno-predelovalna industrija in pa v končni fazi tudi turizem. Tako da tu vidimo svoje priložnosti, v nekih večjih gospodarskih subjektih pa ne, ker se pravim, nimamo niti prostorskih danosti, ki bi nam služile. Zaenkrat hvala, sledi kratek premor. Gledalke in gledalci, ostanite v naši družbi. Dobrodošli nazaj, gledalke in gledalci, še vedno smo oddaji županom. Županom občine Podvrka sva govorila ravno o spodbudi podjetnikom na nek način. Ne? Torej, predvsem manjša podjetja oziroma manjše, pa recimo kmetovalce in vse ostale si želite obdržati v občini. Zanima me, če je na voljo kakšna spodbuda oziroma kakšni prostori oziroma poleg te industrijske cone, ne, ki jo načrtujete manjše. Prostorov imamo sicer manj, ki bi jih lahko ponudili, imamo pač poskušamo z nekimi drugimi prijemi, tako z občinskimi razpisi za kmetijstvo, za malo gospodarstvo in na tak način poskušati nekako pripeljati do tega, da nekdo sploh vidi priložnost, ker potem, ko vidi priložnost, jo tudi lažje zagrabi in potem jo razvija naprej. In tega se je v preteklosti zgodilo kar nekaj, tako da tu nekako vidim tisto pravo priložnost za naše male podjetnike. In spodbuda samostojnim podjetnikom. Ja. Mogoče, če se dotakne vaše proračune tistega krovne stvari v občinah, kakšna je bila lani poraba proračunskih sredstev, kolikšen pravzaprav je proračun za letošnje leto, kaj so mogoče tiste ključne postavke? Lansko leto je bil proračun sicer nastavljen tako, da bi bilo skoraj 6 milijonov namenjenega našim potrebam, da tako rečem, ampak seveda, ko začneš na novo, ti vse zadeve še niso popolnoma jasne in prva težava je nastopila takrat, ko smo ugotovili, da z koncesije reke Drave ne bomo dobili sredstev in to je bil za nas primankljaj, ki smo ga planirali skoraj 800 tisoč evrov. Tako da tukaj smo se fejz motili in smo zaradi tega imeli tudi sicer kasneje težave z vsem planiranim, ampak nekako smo shajali, ljudje so razumeli, da pač se vsega planiranega ne bo dalo zgraditi, seveda pa se potem tudi neurja povzročila svoje, ampak v končni fazi smo vseeno realizirali nekje 4 milijone pa pol, kar je vseeno kar veliko. Res pa je, da se pač mogoče rezultat vsega tega toliko ne vidi, ker je bilo to povezano tudi s sanacijami po neurjih in tako naprej. V letošnjem letu pa smo bili ravno tako optimistični, ampak bolj optimistični zaradi državnih sredstev in je naš proračun zastavljen kar v 9 milijonih, skoraj 9 milijonov. Od tega je pa 3 milijone tistih sredstev, ki jih računamo strani države, ravno za reševanje teh posledic, ki jih je pustilo neurje. Tako da 3 milijone je nekako planirano za te projekte. Imamo pa potem pomembne projekte, kot so skrb za športne objekte, imamo plan prizidka, športni dvorani, ureditev fitnesa v športni dvorani. Športna dvorana je razmeroma nova in ni bila popolnoma opremljena še v celoti in tu je naša skrb, da jo aktiviramo v celoti, ker pa je bilo kar nekaj opreme, ki jo je potrebno pospraviti in se zato prej ni mogoče najboljše načrtovalo. Rabimo tudi en prizidek, jaz verjamem in upam, da bomo
s kakšnim državnim razpisom za šport lahko to tudi upravičili in pa letošnje leto zgradili. Potem imamo plan urediti športni park v Brezno, prenoviti odbojkarsko igrišče, tudi za vodovod imamo namenjena sredstva pod Velka in Kozji vrh. Lehen je rekonstrukcija cest, prav tako tudi na Kapli. Začeti imamo plan investirati tudi v električne polnilnice, ki je v naši občini še nimamo in je zadnji čas, da tudi te zadeve uredimo za vozila in pa za kolesa, ker pač v kolesarstvu vidimo en tak velik potencial tudi razvoja turizma, pohodništvo, kolesarstvo in te stvari nekako poskušamo izpostavljati. Tudi stanovanske politike smo se lotili na novo prenove občinskega stanovanja oziroma rekonstrukcijo celega stanovanja, da bomo pridobili še kakšno občinsko stanovanje. Imamo 33 občinskih stanovanj, kar je kar precej. Skoraj da vsa so zasedena, eno se nam je sprostilo, tako da tudi na vse te prošnje, ki jih imajo občani, težko odreagiramo, ker imamo stanovanja polna, kar je super. Tako da energetska obnova občinskih stavb prihaja tudi na vrsto. Projekti so, ampak rabimo pa čas. Pa denar seveda. Seveda, še kakšen razpis na ravni države ali Evrope bo verjetno več kot dobrodošel. Spodbudno pa verjetno gledate na to, da je že drugo šolsko leto zapored naselju Lehen enota vrtca, pred tem je bila nekaj časa zaprta, to je mogoče tudi znak, da vseeno ljudje ostajajo v kraju, ne? Predvsem mladi. Ja, to je ena taka svetla točka, za katero smo bili vsi v štartu malinko skeptični. Seveda, mi imamo že tako ali tako res velike stroške z vzgojo in izobraževanjem. Imamo 5 lokacij vrtcev z Lehno vred in to za takšno malo občino predstavlja kar velik finančni zalogaj. Ampak jaz prihajam z male vasi in vem, kako je na Kapli zadeva tekla in potem tudi se iztekla. Dokler ni bilo celodnevnega vrtca, v vrtcu ni bilo otrok, ko pa se je to spremenilo, je pa vrtec poln otrok in s tem tudi potem šola ima polne svoje prostore, kar pa pomeni, da tudi kraj živi. In podobno jaz upam in verjamem, da se bo zgodilo tudi v Lehno. V Lehno je bila šola par let zaprta, kraj je stagniral, ni bilo dogajanja, ljudje so bili obupani. Ko pa se je odprl oddelek vrtca, je pa kraj nekako zaživel. Zaživeli so ljudje, organizirali so se prireditve, ki so bile pač prej nekako v zamrtju, sedaj pa kraj živi. Otrok je bilo na začetku, so bili 4 vpisani, v letošnjem šolskem letu oziroma v letu 2023-2024 je vpisanih 8. Kar je samo po tej statistiki še naprej, ne, predek, pa bo odlično. Tako, prognoza za naprej pa je še plus 2, tako da, če bo tako se nadaljevalo, potem si res nimamo kaj očitati, da smo pač ponudili in možnost in pa finančna sredstva za to, da je v Lehno zaživel vrtec. In če bo šlo tako naprej, mogoče celo tudi kakšen razred potem dalje. Kako pa gledate na mlajše družine? Verjetno vsak kraj jih potrebuje za tisto celostno sliko, ne? A jim lahko kako pomagate? Imate mogoče še v občinskem prostorskem načrtu kakšne možnosti gradnje, ki je? Torej, kako je ta relacija? Ja, tudi v to področje smo lani dreznili, ker je tudi nujno potrebno sprememb. Nujno potrebujemo nov občinski prostorski načrt, v katerega smo vložili tudi lansko leto, kar precej energije, da bi ga potisnili malenkost naprej. Sicer je spet okoliščin na malo to otežil, ampak občina je ugotovila seveda, da ima nekaj potencialnih možnosti za gradnje in te stvari smo letošnje leto tudi dali v občinski proračun, da bomo poskušali ta zemljišča ponuditi mladim družinam za gradnjo. Se pa dogovarjamo tudi za nakup zemljišča v Lehno, kjer bi se lahko zgradil več stanovanjski objekt, kar je dolgoletna želja celotne vaške skupnosti Lehen. Pogovori tečejo, jaz verjamem in upam, da bomo to stvar realizirali.
To so te osnovne stvari, to se pravi, poskušamo ponuditi nekomu možnost gradnje. So pa še druge stvari, ki tudi so namenjene mladim, otrokom in pa mladim družinam. Novorojenčki imajo svoj status in lahko dobijo dodatna sredstva ob rojstvu, torej starši prejmejo lahko glede na število otrok, je pač ta znesek lahko malo večji ali pa malo manjši. Potem imamo ogromno, oziroma trudimo se pomagati tudi v vzgoji in izobraževanju, da ponujamo in pa financiramo nadstandardne programe v vrtcih in pa v šolah, kar pa mislim in vem, da je starši to sprejmejo z nekim veseljem, zato ker pač vejo, da bodo otroci dobili nekaj več, kot pa mogoče kje druge in se tudi mogoče upam in verjamem, da bojo zaradi tega lažje odločali, da ostanejo oziroma, da bojo raje se peljali v službo nekoliko dlje, ostali v tem našem okolju, ker bodo otroci pa definitivno deležni boljšega sistema izobraževanja in pa vzgoje, kar pa je v končni fazi tudi zelo pomembno za vse nas. Tisti večstanovanski objekt mi je vzbudil zanimanje. Je že kakšen investitor, ki ga zanima? Kako daleč dejansko je lahko ta projekt? Ne, investitorja še nimamo. Vse nekaj dogovarjamo že, ampak naša prva skrb je zagotoviti zemljišče, ker dokler tega ne bomo imeli, se zelo, zelo težko dogovarjaš, pogovarjaš z bilo kom. Tako da naša skrb letošnjem letu je zagotoviti zemljišče. Jaz upam in verjamem, da nam bo to uspelo, potem pa v prihodnje pa dalje z iskanjem investitorja in pa da bi ta objekt čim prej bil postavljen, da bi lahko kakšna mlada družina čim prej dobila svoj dom v domačem okolju. Kaj bi pa rekli, kaj je največji izziv, s katerim ste se soočili, odkar vodite občino, pa če malce izuzamemo te vremenske ujme, na katere ne moremo vplivati, ne? Kaj je tisto, kar ste si mislili, tega pa nisem pričakoval? Ja, izziv je nasploh voditi občino, ker zdaj, ko spoznaš ta sistem, vidiš, da je ogromno področji, ki jih moraš poznati, da jih lahko upravljaš in pa vodiš. Tako da izziv, ne, prej niti nisem si predstavljal, da bi to lahko zgledalo tako zakomplicirano. Tako da vse ne vem, kaj bi podal kot tak izziv, ampak nasplošno. Vse skupaj. Vse skupaj, ena taka celota je tak izziv in seveda, se verjetno so se s tem srečevali vsi župani, ko so s tem začeli, ampak jaz sem trmast in rad delam in bom to seveda poskušal v čim boljši meri izkoristiti tudi kot neko znanje in pa neko energijo za naprej, da bo čim lažje, tudi vsem nam potem. Malce koroške trme, ne? Čeprav ste rekli, da ste na repu regije. Res je. Vem, da je še daleč od takrat, pa vendar, a mislite oziroma vidite možnost, da se pojavi to tudi na naslednjih lokalnih volitvah kot županski kandidat, glede na to, da kot sva ugotovila, ne, veliko je postopkov, ki trajajo neko obdobje, ne, v 4 letih mandata je težko pravzaprav z neko svojo idejo priti od ideje do realizacije. V času pred tem, ko nisem bil župan, nekako nisem razumel tega, ko so župani govorili, ja, pa to se zdaj pripravlja za naslednji mandat, zato ker pač ne poznaš tega v takšni meri. Sedaj pa vedno bolj ugotavljam vse to, ker res, kot sva že parkrat dejala, je za vse to, da se pride od ideje do same realizacije, res preteče veliko časa. In v enem letu ali pa v 2 letih se mogoče lahko napravijo komaj tisti nastavki. V ostalih 2 letih pride do neke začetne realizacije in leta kasneje komaj pa lahko se pokažejo oziroma dajo neke rezultate tistega dela in en mandat zdaj ugotavljam, da je res zelo, zelo malo in če želiš, da razvoj neke občine spraviš na višji nivo, je en mandat premalo. Tako da, ko sem začel z to vlogo, sem nekako niti nisem razmišljal o tem, sedaj me občani vedno bolj sprašujejo tudi to,
Pa tudi na začetku, ko so me začeli spraševati, sem nekako leval, pa ni čas za to, da se o tem pogovarjamo oziroma razmišljamo o naslednjih mandatih, ampak zdaj vedno bolj ugotavljam, da je potrebno tudi gledati naprej in jaz se bom potrudil maksimalno, da v teh 4 letih naredimo čim več, kar bo mogoče, ko bo pa res tako daleč, da bodo pred vrati volitve, bom pa dal tisto besedo oziroma odločitev, kako naprej. Katere se boste potem lahko tudi držali, ne? Danes nekaj obljubljati je težko, ker smo še daleč od lokalnih volitev. Zanima me, kako pa sodelujete, mogoče s športnimi društvi, omenili ste prej dvorano, ne, da potrebuje širitev, pa vendar verjamem, da je občina tudi bogata z društvi. Ja, občina ima veliko društev, ena so sicer bolj aktivna, druga manj, ampak tako je. Mi bomo poskušali v tem letošnjem letu, oziroma smo že prilagodili razpise tako za šport kot kulturo, kot tudi za druga društva, sicer za šport nekoliko manj, zato ker smo že v lanskem letu imeli kar dodelan razpis za kulturo, pa se nam je zdelo nekako normalno in pa logično, da ga je potrebno renovirati, predvsem tudi zaradi tega, ker čas COVID-a je v društvih pustil ogromno neke posledice, nekih slabih stvari in društva so nekako čisto nekatera popolnoma spremenila svoj način delovanja in pa organiziranja svojih prireditev. Tako sem v začetku leta pred enim mesecem organiziral sestanek z vsemi našimi kulturnimi društvi, s predstavniki in smo nekako začrtali strategijo razvoja naše kulture v prihodnje in zato je bilo nujno potrebno spremeniti tudi sam razpis in pa merila predvsem. Tako se bo zgodilo tudi z drugimi društvi, s športnimi društvi pa, kot sem na začetku dejal, malo manj. Jaz sem bil dolga leta predsednik športnega društva, tako da poznam sistem delovanja društva, ki deluje v športu in tudi tukaj imamo nekaj korekcij, ampak jaz sem zagovornik društvenih dogajanj, prireditev in tudi vse te moje navodila priprave teh meril in pa razpisov gre v tej smeri. To se pravi društva, ki bodo pridna, ki bodo aktivna, ki bodo delovala v naši lokalni skupnosti, organizirala prireditve, bodo definitivno deležna večje pogače. Tista, ki pa pač malo bolj stagnirajo, bo pa tudi malo manj sredstev. Ker pač želim, da športno, kulturno in drugo društveno okolje živi v naši občini, potem so tudi ljudje zadovoljni, ker pač v našem okolju nimamo toliko tistih možnosti, ki jih imajo večja mesta, zato pač so društva tista, na katera se naslanjamo in tudi društva povlečajo za sabo ostale občane in na tak način poskušamo druženje zapakirati v neko celoto. Ja, ker brez društva nekega družabnega življenja v občinah ni, ne? Kako pa sodelujete z okoliškimi župani, županjami? Ste mogoče pri kakšnih projektih tudi skupaj, mogoče včasih lažje, a ne? Sodelovanje med župani je zelo, zelo pomembno. To je meni postalo jasno že takoj na začetku. In sodelovanje z koroškimi župani in županjami je bilo tudi na prejšnjem nivoju zelo visoko. Je pa bilo malo manjka z sodelovanje z temi našimi sosedje iz spodnjega dela. In tukaj smo mi v lanskem letu 5 občin nas je prevzelo oziroma smo stopili v skupni nov las Kozjak Pohorje. V tem lasu nas je 5 občin, kot se bom omenil, Radlje, Podvelka, Ruše, Lovrenc in pa Selnica. In ravno te tri občine nove, to se pravi Selnica, Ruše in pa Lovrenc, so tiste, ki so nam zelo, zelo blizu in sodelovanje z njimi smo še posebej okrepili, ker menim, da ne samo povezovanje na koroški del, tudi na spodnji podravski del je zelo, zelo pomembno in sem izjemno vesel in pa pričakujem od tega kar veliko. Kaj pa država? Omenili ste, da na nekaterimi dejanji oziroma ste kar
ponosni, da se držijo tega, kar obljubijo. Kako pa sicer poteka sodelovanje z državo, ko je kdaj mogoče treba potrkati na katera vrata ministerstva, da je kaj prej rešeno, po domače povedano, je ta posluh nek za tudi manjše občine? Jaz se v lanskem letu s tem dejansko nisem imel še toliko časa ukvarjati. Seveda je bilo potem lanskem letu tudi z tega vidika nekoliko lažje, zato ker so nas vremenske neprilike prisilile, da je država prišla bliže k nam. In smo veliko stvari usklajevali, dorekli tudi na teh skupnih sestankih. V letošnjem letu pa vidim, da bo potrebno potrkati na čim več vrat, da bomo lahko prišli do nekih skupnih spoznanj in pa tudi mogoče lažjih končnih rešitev, tako da že trkamo in napovedujemo oziroma organiziramo sestanke tako na ministrstvih za infrastrukturo, na ministrstvu za okolje in prostor in tako naprej. Hvala, sledi še en kratek premor, kmalu se vrneva. Gledalke in gledalci, pozdravljeni nazaj vdajim županom. Pred reklamnim blokom sva govorila tudi o tem, ne, kako pomembna so društva, verjetno tudi pri oblikovanju občinskega praznika. Kdaj pravzaprav vaša občina slavi in kako bo letos? Že lansko leto smo nekako poskušali na novo začrtati praznovanje našega občinskega praznika. Vse v enem delu trudimo se, da bi mogoče kakšne nove koncepte sprejeli tudi letos. Praznovanje občinskega praznika, kot je bilo lani, bo tudi letos v juniju. Sicer se nam je to izkazal kot zelo, zelo dober termin in pa datum. Slavnostno sejo bomo imeli 26. junija v športni dvorani. Že lansko leto smo jo organizirali tam in je res prijeten ambient za vse nastopajoče, za vse prejemnike občinskih priznanj, kot tudi za vse obiskovalce. Poskušamo pa vključiti seveda v to dogajanje tako ob slavnostni seji, kot tudi ob samem občinskem prazniku, ki je osrednji del občinskega praznika, bo v soboto 29. junija. Slavimo ga v vaški skupnosti Podvelka. In želimo dejansko vključiti čim več naših društev, s tem, da se predstavijo, da organizirajo oziroma da izvedajo svoj plan prireditev in s tem pridobijo tudi občinska sredstva in s tem pomagajo občini, občanom in pa sebi, da nekako delujemo kot celota, tako da bodo vključena tudi društva v samo pogostitev in pa seveda ob dogajanje ob samem občinskem prazniku. Pri nas je tradicija in to tradicijo ne verjamem, da si upamo kakorkoli spremeniti, so vaške igre, ki se pokažejo kot zmeraj tak super, super prireditev, na kateri res uživajo tako tekmovalci kot gledalci, kot tudi tisti, ki z drugega zornega kota gledamo na vse to. Tako da vaške igre bodo tudi letos organizirane, prav tako tudi zabavni del po vaških igrah, tako da poskušamo čim bolj dopolniti ta naš program, da se tudi nekako zabavnemu delu malo več posvetimo, ker vseeno smo videli v časih COVID-a, da nam to zelo, zelo veliko pomeni in nam v tistem času manjkalo, tako da zdaj pa ni nobenih omejitev, da ne bi se tudi poveselili, kar je pa tudi prav. In gotovo tudi počastite najzaslužnejše, a ne? Tako je. Mi na teh naših slavnostnih sejah podelimo tudi najvišja občinska priznanja. Letošnje leto bo sprememba tudi ta, da bomo podelili tudi zlate petke. To so tista priznanja, ki jih dosežejo naši osnovnošolci, ki so v času ocenjevanja dosegli odlično uspeh v vseh teh letih šolanja, tako da tudi to bo letos na slavnostni seji, ker menim, da je prav, da tudi širše občani vidijo, kdo so tisti zares vrhunski naši šolarji, ker prej se je to podelilo na šolski prireditvi, zdaj pa sem jaz želel, da se to podeli tudi takrat, ko bodo ostali občani to videli. No, srednji proslavi, a ne? Tako. Omenila sva že kar nekaj projektov, ne? Pa tudi če manjših, ki ste jih izvedli oziroma so na črtu, kje vse se pri teh, kar sem omenjala, obetate neko sofinanciranje oziroma od kje ste vse počrpali sredstvo, no, če tako obrneva?
Lansko leto smo sredstva počrpali, sicer jih še nismo dobili odobrena, jaz se verjamem, da jih bomo, predvsem na tem delu kanalizacije v Ožbaltu, ki smo jo gradili. Je pa pripravi, oziroma že teče nova finančna perspektiva, kjer bomo imeli kar veliko težav, ker zato, ker smo mali, zato, ker so pogoji te finančne perspektive nepisani na kožo naše velikosti občine in bomo sicer še potekajo usklajevanja glede tega, tako da jaz verjamem, da bomo vseeno z usklajevanji prišli do nekih skupnih točk, da bomo tudi mi v naši občini lahko računali na ta sredstva v čim večji meri in kaj zgradili tudi s temi sredstvi. Tako da tu imamo velik izziv, je pa res, da malo več mogoče obetamo si iz tega našega skupnega lasa. Nas je pač teh pet občin in vsaka ima neke določene svoje potrebe in jaz verjamem, da bomo našli tudi tisti skupni konsens, kako ta sredstva poskušati razdeliti in pa čim bolje oplemeniti v naših lokalnih skupnostih. Niste prvi župan oziroma županja, ki so bili tu, pa so omenili predvsem manjših občin, da bo črpanje zelo slabo, ampak a upate, da od tega usklajevanja dejansko kaj bo, da se bo kaj spremenilo na boljše ali so upanje le še malo tli, bolj kot ne? Pa jaz ne vržem puške v koruzo tako hitro, tako da jaz verjamem, da bodo ljudje vseeno na teh državnih položajih spoznali naše potrebe in tudi poskušali ustreči našim željam. Kot sem rekel, jaz upam in verjamem, da bomo kaj deležni te pogače, ker bomo pač s tem lažje razvijali našo lokalno skupnost. Drugače nam bo trda predla. Ker začeti je treba pri vlaganjih v osnovno infrastrukturo, ne ceste so tisto, kar je mogoče pred, ne vem, gradnjo nekih, ne, mislim, manj pomembnih stvari, ne? Ja, in ceste sploh niso vključene v ta del. Veliko se govori o zelenih področjih. Mi imamo ravno s tem tudi težave, ker imamo upravno središče je Podvelka, družabno središče je pa Brezno naše občine. In že tukaj imamo veliko težavo, ker je pač večino vezanega na upravno središče. Tako da, ja, jaz upam, da bomo se dogovorili, da bo za vse prav. Dotakniva se še malce turizma. Omenili ste, da konec koncev ste občina, ki kamor bi človek rad oziroma bi ga povabili na obisk. Kako je na tem področju? Kateri akteri so tisti, ki mogoče povabijo ljudi k vam in kaj je tisto, kar jim lahko ponudite? Mi se mogoče premalo zavedamo, v kako lepem okolju živimo in kaj drugim pomeni tak mir in pa taka narava, ki jo mi vsakodnevno srečujemo. Lansko leto je planinsko društvo Ožbalt Kapla v kombinaciji z Planinsko zvezo Slovenije organiziralo v naši občini Dan markacistov celotne Slovenije. Prišlo je ogromno markacistov, mislim, da okrog 200. In takrat smo želeli tudi vodstvu Planinske zveze ponuditi nekaj točk, nekaj razgledov, da bodo vedeli, v kateri občini se nahaja in pa kaj so naše danosti. Komaj takrat smo se vsi zavedli, da pa imamo ogromno takih turističnih točk, ki jih imamo za pokazati. Mi smo v enem dopoldnevu ugotovili, da potem polovico vsega nismo pregledali, kar bi lahko. Tako da mi vidimo v tem zelo veliko potencijala. Planinci nam lahko pri tem ogromno pomagajo. Veliko nam bo verjetno pomagala tudi Dravska kolesarska pot, ko bo v celoti zgrajena. Tako da, ja, ni pa vse na nas, je pa ogromno s turizmom povezano tudi z lokalnimi ponudniki. Mi se bomo maksimalno trudili, da bomo ustvarili pogoje za to, to se pravi ustvarili tudi infrastrukturo. Kakšna pa je torej strategija? Ja, strategija je predvsem na našem butičnem turizmu. Tu vidimo eno priložnost, saj nismo edini verjetno v tem in v tej smeri želimo iti pohodništvo, kolesarjenje. Tudi imamo plan, smo že stopili v zvezo avto
avtodomov oziroma postajališč za avtodome, kjer prej nismo bili, da bomo čim prej poskušali urediti tudi en prostor, kjer bo lahko parkirali avtodome, ker to je ena taka točka, kjer lahko hitro ljudje spoznajo. Vemo pa, da je potrebno veliko narediti na promociji, na obveščanju, na spletnih straneh, ker pač ljudje smo v digitalni dobi in to nam je prva stvar, ko nekoga obiščamo, prvo preverimo, kaj je možno, kaj ni možno, kaj lahko vidimo v teh krajih. Manjka nam pa turističnih nastanitev in pa kulinarične ponudbe. In tukaj pa vidimo eno tako sodelovanje z roko v roki, ki ga bodo mogli naši občani tudi izraziti, ker drugače mi samo z infrastrukturo ne bomo dosegli tistega efekta, ki ga želimo. In jaz upam in verjamem, da se bodo naši kmetije ali posamezniki odločili za kakšen korak naprej in ponuja začeli čim več tudi tega, ker brez tega enostavno turista vseeno ne bomo uspeli zadržati za par dni v teh naših prelepih krajih. V tem zaokroženem krogu, kaj je tista naloga, ki jo bo prevzela na breme oziroma na pleče občina? Ne, omenili ste postajališča pa infrastrukturo. Se pravi, to lahko uredi občina, ostalo pa potem... Ja, društva posamezniki. Tako, tudi društva imajo tu veliko vlogo. Jaz res želim, da tudi odbor za turizem, ki ga imamo v občini, naredi tisti svoj maksimum, zato jih velikokrat nagovarjam, da naj pomagajo z idejami, z samo izvedbo. Mi bomo poskušali pač ustvariti tisto okolje, kjer bi turisti imeli možnost, predvsem infrastrukture, od razglednih poti, kolesarskih poti, označitev takih poti, tu vidim možnost občine. Vse ostalo bo pa velik del tudi lokalnih ponudnikov. In predvsem povezovanje vseh teh. Točno. Povezovanje pa je seveda tudi naša naloga. Mi smo v lanskem letu naredili kar nekaj delavnic, mislim, da dve ali tri, na to temo, da smo tudi nekako ugotovili, kam oziroma kakšne so ideje našega širšega občinstva oziroma prebivalstva, kaj bi si želeli z vidika turizma, ampak sam od sebe se to ne more zgoditi. Padlo ne bo z neba, ne? Točno tako. Tako da mi lahko govorimo o turizmu veliko, ampak moramo marsikaj tudi narediti. Ne? Vsi vemo, da je turizem je ena perspektiva, ampak je pa tu ogromno energije in pa časa za to potrebno. Gospod Pušnik, najlepša hvala, da ste bili v moji družbi. Hvala lepa tudi vam. Gledalke in gledalci, vam pa hvala za ogled. Ostanite na BKTV še naprej. Želim vam prijeten večer in nasvidenje.